Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobar dan. Dobrodošli v novicah. 117 zdravnikov in zdravnic Onkološkega inštituta, ki skrbi za najtežje pacijente z rakom, se je odločilo vladi poslati javno pismo. Zapisali so, da je v času zdravniške stavke od 15. januarja do 1. marca delo na Onkološkem inštitutu Ljubljana in s tem oskrba onkoloških bolnikov potekalo nemoteno. Od 1. marca 2024 naprej pa zdravniki delajo 40 ur rednega dela in 8 ur nadurnega dela na teden, kar pomeni, da še vedno delajo več kot večina ostalih zaposlenih v javnem sektorju. Vendar jih je premalo, da bi z delom po veljavni slovenski zakonodaji, evropski direktivi in ugotovitvi ustavnega sodišča opravili vse potrebno delo. To je skrajni dokaz neurojenosti v slovenskem zdravstvu, ki ga vlada Republike Slovenije pozna, a ga ne želi priznati, še pišejo zdravniki. Zato od vlade Republike Slovenije zahtevajo takojšnje reševanje razmer v zdravstvu, ne samo zaradi obstoječih bolnikov, ampak tudi zaradi vseh, ki bodo zdravstveno obravnavo potrebovali v prihodnje. Poleg kratkoročnih ukrepov zahtevajo tudi takojšen sprejem dolgoročnih strateških potez, namenjenih reševanju izzivov, ki so pred zdravstvom že v bližnji prihodnosti. Ob vse slabših razmerah za prebivalce, stavkah v večini podsistemov države in nenormalnih cenah hrane in elektrike je ta vlada izjemno slaba tudi pri črpanju evropskih sredstev. Zastonj denar socialistom očitno ne diši, saj niso sposobni speljati projektov, ki jih je zastavila pretekla vlada. Trdijo, da so bili preveč ambiciozni. Je pa ta vlada uspešna pri zavajanju javnosti. Tako je pred kamere stopil minister Aleksander Jevšek in sem oznanil, da izjemno dobro črpamo denar iz Evrope. Poglejmo. V času nekdanje vlade, ki jo je vodil Janez Janša, smo bili kljub pandemiji na četrtem mestu v Evropski uniji po uspešnosti črpanja evropskih sredstev. Z nastopom Golobove vlade pa smo padli na 11. mesto. V času trenutnega ministra za kohezijo Aleksandra Jevška je črpanje sredstev izjemno počasno, vlada pa projekte kar sama odpoveduje, ker so bojda zastavljeni preveč ambiciozno. To seveda ministru ni preprečilo, da bi se pred javnostjo pohvalil, da je vlada leta 2024 uspela počrpati vsa sredstva iz finančne perspektive, ki se je zaključila leta 2022. Z velikim veseljem lahko povem, da smo s koncem leta 2023 kot ena bolj uspešnih držav v Evropski uniji zaključili programsko obdobje 14-20. Torej leta 2024 smo uspeli počrpati sredstva, ki so bila v finančni perspektivi do leta 2020 in zaradi pandemije podaljšana do leta 2022. Minister se je tudi pohvalil s projekti, ki so bili izpeljani, a je naštel le projekte nekdanje vlade. Tisti projekti, ki so bili dokončani v času trenutne vlade, pa predstavljajo drobiž. Kaj pa trenutna finančna perspektiva 2021 do 2027? Kako uspešni smo tu? Po besedah vlade zelo. Smo izdali za dobrih 334 milijonov evrov odločitev o podpori, kar je približno 10% vseh razpoložljivih evropskih kohezijskih sredstev. Jevšku se torej zdi uspeh, da smo v več kot polovici trajanja, torej več kot 50% programskega obdobja, počrpali samo 10% sredstev. Na voljo, tudi ta sredstva nam je priborila nekdanja Janševa vlada, pa imamo 3,2 milijarde evrov. Vsaki drugi vladi, kot v Svobodi, bi tak minister odstopil. Še slabše pa je črpanje iz sklada za okrevanje in razvoj. Ministrstva denarja praktično ne črpajo, pa je ta denar namenjen okrevanju po covidu in po poplavah. No, za digitalno preobrazbo je recimo, mislim, da zdaj sicer na pamet govorim, samo 7% sredstev počrpala. Ne? Ministrstvo za obrambo, ki ima sicer relativno majhen znesek, tako, ampak sploh ni nič počrpalo in tako naprej. No. Tu smo se torej odpovedali nepovratnim sredstvom, predvsem sredstvom za zdravstvo. Količino kreditov pa povišali za nekaj 100 milijonov evrov. Vlada trdi, da je ta kredit nujen za popoplavno obnovo, a to je še ena laž. Denar gre namreč v bogatenje njihovih omrežij. Da gre večino sredstev za infrastrukturne projekte, ampak ne za popoplavno obnovo, ampak to, kar je zdaj pereča tema, se pravi cene obnov železniških postaj in podobno. Ne.
Če strnemo, vlada ni naredila nič za črpanje sredstev iz prejšnje finančne perspektive, ker je projekte zastavila pretekla vlada. Iz trenutne finančne perspektive so počrpali ubogih 10% sredstev, iz sklada za okrevanje in razvoj pa smo izbrisali projekte, ki bi prejeli nepovratna sredstva in se zadolžili za več 100 milijonov evrov, bojda za poplave, denar pa dali v nenormalno visoke cene obnov železniških postaj. Ob vseh samohvalah ministra Jevška je tako jasno dvoje. Prvič, da je črpanje sredstev katastrofalno in drugič, da se državo in državljane namenoma zadolžuje za bogatenje vladnih prijateljev v gradbenih podjetjih. Vsaka vlada bi ob takih pohvalah padla v roku nekaj dni, a v svobodi psi lajajo, karavana pa gre naprej. Vlada je na včerajšnji seji sprejela izhodišča, ki bodo podlaga za pogajanja z zdravniškim sindikatom Fides za dosego sporazuma o poteku mediacije, tako je pojasnila ministrica za zdravje Valentina Prevolnik Rupel. Izrazila je upanje, da se bo mediacija začela čim prej, celo takoj. Vlada se strinja, da mediacijo vodi odvetniška zbornica Slovenije. Vlada ob tem ostaja na stališču, da finančnih učinkov ne sme biti pred 1. januarjem 2025, kar je v nasprotju že podpisanimi dogovori in ne more biti zahteva pred mediacijo. Gre za diktat, za ultimat, ki z mediacijo nima nikakršnega stika. V mediaciji namreč obe strani skušata stopiti korak nazaj, vlada pa gre v mediacijo z dvema ultimatoma. Ne bodo se držali podpisanih dogovorov in od zdravnikov zahtevajo, da prekinejo stavko v času mediacije. Takšna mediacija je obsojena na propad še preden se je začela, saj ena stran očitno ne razume, da mora najprej izpolniti zaveze, na to pa se lahko pogaja. V Fidesu pa drugače. Tam so že stopili korak nazaj in zapisali, da verjamejo, da je mediacija pravi korak proti sklenitvi dogovora. Želijo si, da bi pogovore začeli neutralno in spoštljivo, brez prejudiciranja vsebin in zahtev, kar pa je vlada že prekršila. Še več, predsednik vlade je včeraj le nekaj ur po pogovorih na dveh televizijah dejal, da ukrepov v zdravstvu ne bo, dokler se ne dogovorijo z vsemi drugimi deležniki v javnem sektorju. Da z našim predsednikom vlade ni vse v redu, pa je potrdil s stavkom, da se ne čuti soodgovornega za stavkovni val in da so se čakalne vrste skrajšale, da je le v njih več čakajočih. Gre za popolno oblastno aroganco, za izgubo stika z realnostjo, za kolaps osnovnih etičnih meril politike, ki bi morala služiti ljudem. Ne pa da služi le kot poligon za nesramno bogatenje na plečih davkoplačevalcev in za dobro plačana državna potovanja z ljubico. Z naslednjo novico pa gremo v Argentino, nekoč eno najbogatejših držav na svetu, danes po letih socialistične oblasti pa eno najrevnejših. Že kar 3/5 prebivalcev živi pod mejo revščine, kar pa skuša spremeniti novi predsednik Javier Milei. Kljub temu, da je senat zavrnil njegove zakonske predloge, pa je uspel s svojimi neposrednimi predsedniškimi ukazi mesečno inflacijo znižati z 25 na 13%. To pa seveda ni všeč tisti, ki so se leta pasli na državnih jaslih, zato so v glavnem mestu izbruhnili nasilni protesti podprti strani globalne levice. Ukrepi za zmanjšanje javne porabe, ki jih je zaradi katastrofalnih gospodarskih razmer napovedal lani izvoljeni argentinski predsednik Javier Milei, so razburili igralce, filmske producente in druge posameznike, ki so zaposleni v filmski industriji. Vlada je nedavno namreč sprejela odločitev, da bo med drugim občutno zmanjšala financiranje Nacionalnega inštituta za film in audiovizualne umetnosti in drugih tovrstnih ustanov. V središču Buenos Airesa se je zato zbralo več 100 protestnikov, ki so se kasneje spopadli s policijo. Od začetka mandata te vlade je bilo ustavljenih veliko filmskih produkcij in tako bo še nekaj časa. In zdaj vlada pravi, da želi prodati državni kino Gaumont, da želi ukiniti vse filmske festivale, da pravzaprav ne želi več nobenih festivalov. Želijo ukiniti zgodovinski filmski festival Mar de Plata, Ventana Sur in vse festivale, ki jih financira Argentinski nacionalni inštitut za film in audiovizualne umetnosti.
Ker so protestniki s hodom blokirali promet in se niso želeli umakniti, je bila policija prisiljena uporabiti solzivec. Po poročanju lokalnih medijev je bilo zaradi izgredov pridržanih več posameznikov, dva policista pa sta bila v prerivanju poškodovana. Naša javna filmska šola velja za eno najboljših filmskih šol v Latinski Ameriki. Zdaj pa je zaradi zmanjšanja proračuna ogrožena. Sem v tretjem letniku in pišem diplomsko nalogo. To pomeni, da sem tik pred zaključkom študija. Tri leta sem si prizadevala, da bi prišla v to industrijo, kar mi veliko pomeni. In zdaj bo to morda naenkrat vse izginilo. Argentinski senat je nedavno sicer zavrnil obsežen sveženj, ki ga je v želji po drastičnih gospodarskih reformah predložila vlada. Gre za enega od treh projektov predsednika Mileja, ki je prišel na oblast z obljubo, da bo zmanjšal javno porabo. Ko opozicija ni na oblasti, ne želi, da bi vladali drugi. Realnost, ki jo moramo predstaviti vsem Argentincem, je to, da je vzrok za to sledeč. Opozicija ne želi, da bi vlada vladala. In veste kaj? Najbolj jih boli to, da delamo stvari tako, kot je prav. Milei, ki je po izvolitvi ukinil več subvencij, devalviral argentinski peso in zmanjšal število ministrstev, svari, da denarja ni in da so spremembe nujne. Podatki sicer kažejo, da se je inflacija v Argentini prejšnji mesec v primerjavi z januarjem in decembrom nekoliko umirila, vendar pa na letni ravni še vedno znaša več kot 276%. Glede na poročilo, ki je bilo objavljeno februarja, v revščini živijo že skoraj 3/5 prebivalstva. Z novogorensko bolnišnico očitno ne bo nič. Ministrstvo za zdravje je namreč naročilo novo analizo, na podlagi katere naj bi določilo lokacijo nove gorenjske regijske bolnišnice, za katero se že nekaj let potegujejo Jesenice, Radovljica in Kranj. Naloga bo predvidoma zaključena v tem mesecu, odločitev pa bo sprejeta po evalvaciji ugotovitev. Na kratko, denarja ni, volje tudi ne, vladi se za prebivalce Gorenjske in njihovo zdravje fučka. Za izgradnjo regijske bolnišnice za Gorenjsko je bilo narejenih že več analiz, pa še vedno ne vedo, kje bi jo postavili. Sedaj pa dobro poslušajte izgovore in oblastno blebetanje, zakaj bolnišnice še ni. Na ministrstvu za zdravje so zapisali, da so se dosedani postopki glede izbire lokacije za gorenjsko bolnišnico v največji meri osredotočali na dostopnost za paciente. V nezadostni meri pa so bile opravljene presoje, ki se nanašajo na urbanistično ustreznost posamezne lokacije z vidika umeščanja v prostor, analizo obstoječe in potrebne komunalne infrastrukture, ekonomiko in oceno možne časovne dinamike izvedbe na posamezni lokaciji, pa tudi na primerjavo ustreznosti lokacij z vidika zdravstvenih potreb ter rangiranju vseh okoliščin pri predlogu najustreznejše lokacije. Spet na kratko, z bolnišnico še dolgo ne bo nič. Pa vsi vemo, da je najprimernejša lokacija Kranj, razen županov Jesenic in Radovljice. Ti dve mesti namreč mejita na Triglavski narodni park, Kranj pa je središčno postavljen tudi za spodnjo Gorenjsko in približno enako oddaljen od denimo Žirov kot od Jesenic. Spodnja Gorenjska tudi nima avtoceste do Kranja, medtem ko imajo prebivalci zgornje Gorenjske na voljo avtocesto in so lahko v Kranju v bistveno krajšem času, kot denimo prebivalci Železnikov, Žirov ali Gorenje vasi. A pustimo že vsem znana dejstva, dobili bomo še eno analizo. Danes se bo postopno pooblačilo, jutri bo dež dopoldne od severozahoda prehodno zajel vso državo, popoldne pa naj bi padavine ponehale. Poglejmo vremensko napoved. Danes bo sprva še dokaj jasno, čez dan se bo postopno pooblačilo. V zahodnih in v osrednjih krajih bo čez dan pihal jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 14 do 19 na jugovzhodu okoli 20 stopinj. Jutri bo pretežno oblačno, padavine bodo dopoldne od severozahoda prehodno zajele vso Slovenijo in popoldne ponehale. Ob zahodu se bo jasnilo. Nastala bo še kakšna ploha, lahko tudi zagrmi. Najnižje jutranje temperature bodo od 3 do 9, najvišje dnevne od 12 do 15, na Primorskem do 17 stopinj.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker gledate Novo24 TV. Glejte nas še naprej, nasvidenje.